začetek, je vzlet, je zagon in je uvod, je vstop, je prolog, je izvor in je rojstvo, je začetek novega, včasih tudi začetek konca. Der Beginn, der Anfang, der Eintritt und der Prolog, der Auftakt, das Intro, der Anbruch, der Ansatz, das Auftreten, die Geburt und der Anbeginn von etwas Schönem.
čista kot zlato. In poje se pesem novorojenemu z angelskimi glasovi. In je novo življenje, in je zopet nov začetek.
Vprašanja in odgovori. Kje stanuje? V hiši zraven obupa. S kom je v sorodu? Smrtjo in strahom. Kam bo odšla, če odide? Tega ne ve nihče. Odkot je prišla? Čisto od blizu ali od zelo daleč. Kako dolgo ostane? Če boste imel srečo, dokler boš živ. Kaj hoče od tebe? Nič ali vse? Kaj naj to pomeni? Da je to eno in isto. Kaj ti daje, ali daje tudi meni za to? Natanko toliko, kot vzame. Ničesar ne obdrži zase. In te ima, ali pa mene, ujetega? Ali nama daje prostost? Lahko se nama zgodi, da nama da prostost. Je to, če se je osvobodiš, dobro ali slabo? To je najhujše, kar se ti lahko zgodi. In kdo je pravzaprav? Kako bi jo lahko opisal? Rečeno je bilo, da je Bog rekel, da je vsa on sam.
prihajanje in odhajanje. Pomlad, poletje, pa tudi jesen, tudi zima. Zbrsteti, cveteti, pa tudi posušiti se, tudi pasti. Kakor obstaja začetek, obstaja tudi konec. Da si le živel, da si le bil do vrha človek, da si le ljubil, da si bil drugim povod za veselje.
einmal ein gemeinsames Erleben zweier Menschen. Die Tatsache, dass es ein gemeinsames Erlebnis ist, bedeutet noch nicht, dass es für die beiden Beteiligten ein ähnliches Erlebnis ist. Es geht immer um den Liebenden und um den Geliebten. Oftmals löst der Geliebte nur all die aufgespeicherte Liebe aus, die bis dahin so lange im Liebenden geschlummert hat. Und irgendwann ahnt das auch jeder Liebende. Und der Liebende, das mag hier hinzugefügt werden, braucht nicht unbedingt ein junger Mann sein, der für seinen Trauring spart. Es kann Mann, Frau oder Kind, einfach irgendein menschliches Lebewesen auf unserer Erde sein. Aber auch der Geliebte kann sehr verschieden beschaffen sein. Die merkwürdigsten Leute können Liebe auslösen. Eine höchst mittelmäßige Person kann Gegenstand der Liebe sein, die so wild und außerordentlich und schön wie die Giftlilie im Sumpf ist. Ein guter Mensch kann eine heftige und erniedrigende Liebe auslösen. Und ein stammelnder Irrer kann in einer anderen Seele ein zartes und schlichtes Glück hervorrufen. Deshalb hängen Wert und Eigenart einer Liebe einzig vom Liebenden ab. Und da ist der Grund, weshalb die meisten unter uns eher Liebende als Geliebte sein wollen. Fast jeder möchte der Liebende sein. Und die ungeschminkte Wahrheit lautet, dass viele es im tiefsten, verborgensten Grunde gar nicht ertragen können, geliebt zu werden. Aber fast jeder möchte der Liebende sein, möchte lieben und tanzen, möchte tanzen und lachen. Es ist der Anbeginn des Glücks.
biti ti, docela ti. Videti, da si ti samo, če si vse, kar si. Nežno in divje. Tisto, kar se hoče iztrgati in tisto, kar se hoče stisniti v objem. Kdor ljubi le polovico, ta ne ljubi na pol, temveč sploh nič. Ta te hoče obrezati, amputirati, pohabiti. Pustiti biti ti, je to težko ali lahko? Ne gre za to s kolikšnim preudarkom in razumom, temveč s koliko ljubezni in koliko odkritega hrepenenja po vsem, kar je ti. Po toploti in po hladu, po dobroti in po trmoglavosti, po tvoji volji in nejevolji, po sleherni tvoji kretnji in po tvoji neukrotljivosti, tvoji muhavosti in stanovitnosti. Pustiti ti, biti ti, potem morda sploh ni tako težko. Meu gosto é grande, moža doma pusti, hop sa saje, moža doma pusti, hop sa saje. Kaj doma,
Frau Jože, nem, naje, naje. Pa jo tudi jev ne boš, hop, sasaje. Pa jo tudi jev ne boš, hop, sasaje. Vržem te v repnicom, nem, naje, naje. Bilo svetlidev boš, hop, sasaje. Bilo svetlidev boš, hop, sasaje.
Konstantin, yes, Volchka live, sweet Konstantin, yes, Volchka live, that sweet me dance Sweet Konstantin, yes, Volchka live, sweet Konstantin, yes, Volchka live, sweet Konstantin, yes, Volchka live, that sweet me dance Trenutki. Če bi mogel svoje življenje še enkrat živeti, bi v naslednjem življenju poskušal narediti še več napak. Ne bi želel biti tako popoln. Bil bi bolj sproščen. Bil bi nekoliko bolj nor, kakor sem bil. Veliko manj stvari bi vzel resno. Ne bi živel tako zdravo. Več bi tvegal, več potoval, pogosteje opazoval zahajanje sonca, več bi hodil v gore, več bi plaval v rekah. Bil sem eden tistih pametnih ljudi, ki so vsako minuto svojega življenja preživeli plodno. Seveda sem imel tudi trenutke radosti, a če bi lahko še enkrat začel, bi poskušal živeti samo še dobre trenutke. Kolikor še ne veš, je življenje sestavljeno samo iz teh, samo iz trenutkov. Ne pozabi zdajšnjega. Če bi mogel še enkrat živeti, bi od začetka pomladi pa vse do pozne jeseni hodil bos. In več bi se igral z otroki, če bi še imel življenje pred seboj. Pa glej, 85 let imam in vem, da bom kmalu umrl. Augenblicke. Wenn ich mein Leben noch einmal leben könnte, im nächsten Leben würde ich versuchen, mehr Fehler zu machen. Ich würde nicht so perfekt sein wollen. Ich würde mich mehr entspannen.
Ich wäre ein bisschen verrückter, als ich es gewesen bin. Ich würde viel weniger Dinge so ernst nehmen. Ich würde nicht so gesund leben, würde mehr riskieren. Ich würde mehr reisen, mehr Sonnenuntergänge betrachten, mehr Bergsteigen, mehr in Flüssen schwimmen. Ich würde an mehr Orte gehen, wo ich vorher noch nicht war. Ich würde mehr Eis essen und weniger dicke Bohnen. Ich würde mehr echte Probleme als eingebildete haben. Ich war einer dieser klugen Menschen, die jede Minute ihres Lebens fruchtbar verbrachten. Freilich hatte ich auch Momente der Freude. Aber wenn ich noch einmal anfangen könnte, würde ich versuchen, nur mehr gute Augenblicke zu haben. Falls du es noch nicht weißt, aus diesem besteht nämlich das Leben. Nur aus Augenblicken. Vergiss nicht das Jetzt. Ich war einer derjenigen, die nirgendwo hingingen, ohne ein Thermometer, eine Wärmeflasche, einen Regenschirm oder Fallschirm. Wenn ich noch einmal leben könnte, würde ich leichter reisen. Wenn ich noch einmal leben könnte, würde ich von Frühlingsbeginn an bis in den Spätherbst hinein barfuß gehen. Ich würde mehr Karussell fahren, mir mehr Sonnenaufgänge ansehen und mehr mit Kindern spielen, wenn ich das Leben noch vor mir hätte. Aber sehen Sie, ich bin 85 Jahre alt und weiß, dass ich bald sterben werde.
Sem rekel, da bom odšel daleč stran. Sem rekel, da bom odšel nekam na morje. Sem rekel, da bom zaplul z veliko barko. Sem rekel, da ne maram več rdečih, ozkih ulic. Sem rekel, da bi rad videl širni svet. Sem rekel, da ne maram več zelene pisalne mize. Sem rekel, da ne maram več mehkega fotelja. Sem rekel, da ne maram več bolana. Sem rekel, da bom ljubil le morje. Sem rekel, da bom ljubil le oblake. Sem rekel, da bom ljubil le veter in ptice. Sem rekel, da bom ljubil le sonce in modro nebo. Sem rekel in zaspal na udobnem, mehkem fotelju. In sem zaspal. In sem zaspal na udobnem, mehkem fotelju. In je bil to začetek najlepših sanj.
La